Letos mineva že drugo leto, ko COVID kroji naše življenje in vpliva tudi na obliko tradicionalne razstave jaslice Savinjske doline. Organizator dosedanjih razstav Jože Stepišnik je tako kot lani tudi letos pripravil manjšo razstavo v parku pri gasilskem domu v Drešini vasi in pri kužnem znamenju pri vhodu v vas. Kot je povedal ob simboličnem odprtju v nedeljo 19. decembra, na katerem so se zbrali vaščani, so jaslice na prostem večje in narejene iz odpornih materialov ter primerno osvetljene. Postavljenih pa je tudi nekaj manjših jaslic, kot spomin na tiste mnoge razstave, na katerih se je predstavilo več deset izdelovalcev jaslic iz doline in širše. Tudi letos je blagoslov opravil petrovški župnik pater Ivan Rzenšek. Ob spremljavi kitare so skupaj zapeli božične pesmi in si tako priklicali čarobnost božičnega časa. Blagoslov jaslic je zaključil z mislijo. Tako kot luč sveti v temi, naj jaslice razsvetljujejo naša srca in jih napolnijo z veseljem.